enakomerno, namreč praznovali so 20-letnico svojega dela. No, zdaj vam bodo pa one povedale, se vam bodo predstavile, kaj so nam pripravile danes. Jaz sem Adriana, sem članica društva Vina in to sem rekli, da bom bi malo povedala, ki sem med temi starejšimi, ker sem se zapomnila še za društva. Te domače jedi, ki so značilne za te naše kraje. Sem tudi malo sklerozna, no sem si malo zagrešila. Z nekaj pozabim, ne? Da bom to povesla, samo toliko, da vem, kaj vam povedeti. Da ne boste lepo razumeli, kuhnja pomeni po slovensko mineštra, ne? Prne se kuhnja za mineštra. Tiste, kakor nardiste, tudi strave. Če je treba. No, prinesimo po navadi, najbolj značilna je sirkova mineštra, ječmenka, bolje imamo z vrzutami, rečemo, vrzute so okrog, ne, v prevodu, ne boste vedeli tudi, zakaj se gra. Po je kapus, je tisto zelje, repa, šelinka, bolje imamo paštu, krompir in križov je prav značilno za te kraje. In tudi alpariš, da se je delilo. In špargljeva župa. Vi niste prišli v pravem cajti, če bodo skuhali špargljevo župu. To je ena specialiteta. Pa ste morali preči enkrat, to je mjesta maja. Zdaj bi gledate večer. Zanimivo je tudi obratno. Ženske bojo bez suhe, špargljeva bolj ko je debela, bolj ko špargljeva. Da ne pozabim, tudi frtaljo dosti delamo, vidite kaj frtaljo je, ampak je tu. Kaj je bila namesto kruha, ki sem bila jaz majhna? Če je bila, se zvečer ponavadi starši dali tisti bakren kot liček, nas puceli in nas so poslali tišnjemu kmetu iskat jedrik, smo rekli, redič. Prevodu nazaj, da boste vedeli, kaj to je da. In če so imeli molko, so skuhali tisto polento in smo jeli s tisti redičem. In kar je ostalo drugi dan, smo zrezali lepo na kosek in ložili na šparge popeč tisto polento in jo jeli z mleka, na kozje mleka, ker smo imeli vsi koze takrat, ker bi bilo, smo pri kojegori. In ali kaj se zbilo v kafir, ne? Tu je bila, si bil že zadovoljen, da si prišel do tiste polente, ne, pečena na plagi.